Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, čas je za pregled najpomembnejšega dnevnega dogajanja na Celjskem v oddaji Dogodki dneva. Svet celjske bolnišnice glede popoldanskega dela zdravnikov ni našel odstopanj od veljavne zakonodaje. Na celjskem sejmišču so odprli marčevski četverček. Na strokovno-izobraževalnem centru Alme Karlin opravili rez potomke najstarejše trte na svetu. Celjski nogometaši po zmagi v Kopru prednost pred Olimpijo povišali na 10 točk. Svet zavoda splošne bolnišnice Celje se je včeraj popoldne sestal na izredni seji, na kateri so obravnavali popoldansko delo nekaterih zdravnikov izven matičnega javnega zavoda, med katerimi je tudi direktor Dragan Kovačič, ki ima soglasje za delo v ambulantah še 4 drugih ustanov. Predsednik sveta celjske bolnišnice Tomaž Subotič po končajni seji ni želel stopiti pred medije. Preko predstavnice za stike z javnostjo jim je sporočil le, da se je svet zavoda seznanil s to problematiko in ugotovil, da pri tem ni nobenih odstopanj s trenutno veljavno zakonodajo. Po nekaterih podatkih naj bi v prostem času pri zasebnikih delalo blizu 100 zdravnikov iz celjske bolnišnice, kar je več kot četrtina vseh zdravnikov zaposlenih v tretji največji bolnišnici v državi. Na celjskem sejmišču so danes odprli marčne sejme. 4 sejmi, Festival kave Slovenija, Altermet in Flora, Dnevi lovstva in Dnevi športnega strelstva bodo odprti do nedelje. Jutri se jim bodo pridružili še čebelari na sejmu API Slovenija, organizator pa pričakuje dober odziv obiskovalcev, saj se na sejmih predstavlja okoli 400 razstavljavcev. Marčni sejmi so drugi letošnji sejemski dogodek na celjskem sejmišču. Po rekordnem obisku februarskega sejma Agritech si celjski sejem dober obisk obeta tudi na 5 spomladanskih sejmih. Ravno kar smo odprli naš marčni peterček, Floro Altermet, API Slovenijo, Festival kave, Dneve lovstva in pa nov sejem Dneve športnega strelstva. Kot lahko vidimo, so že na vse zgode dobro obiskani. Skoraj da 400 razstavljavcev na vseh 5 sejmih. Danes smo začeli z 4, jutri se jim pridruži še API Slovenija, tako da vabimo dejansko vse, da nas naslednjih 3 dnevih obiščejo. Široka ponudba, tako da sem prepričan, da se bo za vsakega najdlo nekaj zanimivega. Nekateri marčni sejmi imajo že dolgo tradicijo in jih obiskovalci že dobro poznajo. Z najdaljšo se lahko pohvali API Slovenija, ki bo letos doživel 47. izvedbo. Lani so marčnim sejmom dodali dneve lovstva, novost letošnje pomladi pa so dnevi športnega strelstva. Gre za prvi tovrstni sejem pri nas, namenjen tako ljubiteljskim kot profesionalnim navdušencem nad tem športom. Kar se pa nas tiče, seveda želimo pustiti pomemben vtis, kaj počnemo v okviru Strelske zveze Slovenije, kaj so vrednote strelskega športa, kaj ti nas ocenjujejo bolj po rekviziti, s katerimi jih uporabljamo pri naši športni dejavnosti, kot pa vsebini, ki je pa nas, za nas izredno pomembna. Torej vrednote, ki jih vzgajamo pri mladih ljudeh, ki jih vzgajamo za odnos do svojega telesa, ne samo v fizičnem, ampak predvsem tudi v mentalnem smislu. Torej, obladovanje svojih misli, koncentracija in natančnost so tista sporočila, ki omogočajo našim strelcem, ki dajo naše izobraževanje, seveda naučeno odstranjevanje misli, ki, bom rekel, letijo skozi možgane, zato da se lahko posvetiš tistemu trenutku takrat, ko je to najbolj pomembno. Kot vsako leto so tudi tokrat ob sejmu pripravili številne spremljevalne dogodke. Imamo tudi rekordno število spremljajočih prireditev vse te 3 dni, tako da je ogromno predavanj, raznih delavnic, degustacij, raznih zabavnih prireditev, tako da prepričan sem, da se te sejme res splača obiskati. Sejem je ob izvršnem direktorju Robertu Otorepcu in predsedniku Strelske zveze Slovenije Ljubu Germiču odprla celjska podžupanja Saša Kundih, ki si v Celju v teh dneh obeta tudi nekaj dodatnega turističnega obiska.
Marčni sejmi vedno v mesto prinesejo pomlad. Mi smo zelo veseli, da je danes tudi vreme takšno pomladno. Verjamemo, da bo privabilo v mesto veliko obiskovalcev. Vsebine so zelo bogate, kar nas seveda v mesto zelo veseli. In lahko rečem samo, da se veselimo vseh tistih obiskovalcev, ki bodo tudi sicer prišli v mesto in si ogledali tudi kakšno našo znamenitost, kar je seveda za Celje, ki se ponaša z nazivom Sejemsko mesto, zelo pomembno. Sejmi bodo odprti do nedelje, vsak dan od 9. do 18. z eno vstopnico, ki za odrasle stane 9 evrov, pa si je mogoče ogledati vseh 5 sejemskih dogodkov. Strokovni izobraževalni center Alme M. Karlin je pripravil že 12. rez potomke najstarejše vinske trte z Lenta, ki so jo združili za ključno nalogo poklicne mature dijakov nekaterih zaključnih letnikov, ki so na njej predstavili pridobljena znanja v času izobraževanja na šoli. V Celju se lahko pohvalijo z dvema potomkama več kot 450 let stare modre kavčine iz mariborskega Lenta. Ena raste ob grajskem obzidju na celjskem starem gradu. Tradicionalni spomladanski rez druge so opravili pri strokovno izobraževalnem centru Alme M. Karlin. Kljub temu, da samo Celje ne velja za vinorodno območje, naj bi Celje še v letošnjem letu dobilo svoje vino. Ponosni smo na obe potomki stare trte, ki zelo dobro uspevata v Celju, čeprav Celje v osnovi ni vinorodno mesto. In upamo, glede na klimatske spremembe, da to tudi ne postane, malce za šalo, veliko pa tudi za res, ampak odločitev, ki je pa bila letos sprejeta tudi zaradi močne zgodbe, ki jo strokovni izobraževalni center Alme Karlin oziroma nekdanja srednja šole za gostinstvo in turizem Celje piše v tem mestu na področju kulinarike, pa je bila, da pa vendarle to tradicijo in pa tudi to simboliko trte vina kot dela slovenske in svetovne kulturne dediščine ujamemo v trenutku naše zgodovine in zberemo, rekel, vsako leto nove vinarje in nove grozde, ki jih zmešamo v kuve, Celja, torej knežjega mesta in sicer iz vinogradov, ki so nekoč bili v lasti celjskih knezov. Ne smemo ozko gledati Celje, celjska regija že ima zelo vrhunska vina, kajti smo poznavali pridelovalci vrhunskih vin, ni pa v samem centru Celja, je pa 10-15 kilometrov so ustanovljena društva, ki širijo kulturo, pitje in uživanje vina in seveda kvaliteto. Tako da ne smemo biti skromni, celjska regija ima vrhunska vina, od penečih vin do mirnih vin do predikatnih vin. Vinarstvo in trte so del naše zgodovine. Jaz menim, da je tudi del naše identitete in naši mladi rodovi morajo razumeti, kako pomembna je naša zgodovina. Jaz mislim, da skozi to zgodbo nekako potem to zgodovino prenašamo na naše mlade, seveda je pa ta zgodba zelo kompleksna. Namreč gre za to, da mladi zorijo, se učijo in danes nam ta trta ne zagotavlja le ploda, ki ga potem uporabimo tudi za pridelavo žlahne kapljice, vendar pa poskrbi tudi za to tradicionalno druženje, ki ga izkoristimo za prenos izkušenj iz starejših na mlajše. Jaz menim, da je to tudi ena zelo pomemben vidik, da dejansko se mladi zavedajo, da znanje je potrebno, izkušnje in modrost so pomembne in danes imamo v naši družbi tukaj ogromno takih ljudi, ki premorejo cel arzenal takšnih izkušenj. Na strokovno izobraževalnem centru Alme Karlin so res vinske trte izkoristili tudi za praktični preizkus poklicne mature dijakov dveh zaključnih letnikov, ki so poskrbeli za pogostitev in tako na praktičen način prikazali širok spekter znanj, ki so jih pridobili v času izobraževanja. Podarek na različni kulinariki, ki so jo pripravili naši dijaki kuharstva in pa ekipa strežbe, ki je poskrbela za celotno logistično postavitev in pa samo izvedbo realizacije, kar zadeva od sprejema gostov, pogostitve in pa seveda njihova naloga je bila tudi to, da so potem kulinariki k jedem izbrali tudi ustrezna vina z posebnimi senzoričnimi lastnostmi, ki se potem v okusu lepo jemajo za celotno kulinariko. Danes se gostinstvo in turizem in
vso gospodarstvo izjemno hitro razvija in preprosto prehod znanja iz gospodarstva v izobraževanje je izredno pomemben. In naši delodajalci, zvesti delodajalci, nam tu iskreno, nesebično pomagajo in nam nosijo ta zelo pomembna, sveža znanja v izobraževalni sistem, ki ga mi seveda z odprtimi rokami sprememo in ga prenašamo na naše mlade učence. Glede na letošnji obisk na informativnih dnevih se zanimanje za gostinske poklice vendarle nekoliko povečuje. Upis je, bom rekla, zadovoljiv, smo zadovoljni z upisom. Glede na popraševanje pa seveda absolutno še strmimo k temu, da bodo upisi še večji. Dijaki, ki končajo izobraževanje na strokovno izobraževalnem centru Alme Karlin, nimajo težav z zaposlitvijo, saj je popraševanje za tovrstne poklice bistveno večje od ponudbe na trgu. Zaposlitne možnosti so kar precejšnje. Se pravi, našim dijakom ni potrebno jim skrbeti, da ne bi ostali brez zaposlitve. Lahko rečem iz lastnih izkušenj, vsakodnevno dobivamo vprašanja in klice na naše šole, če imamo kakšnega kuharja, kakšnega natakarja in seveda z veseljem potem tudi jih pošiljamo v različne gostinske obrate, kjer seveda sodelujemo tudi z njimi, sodelujemo z gospodarstveniki in tudi na tem veliko delamo. Slavnostni dogodek so s kulturnim programom popestrili dijaki izobraževalnega centra Alme Karlin. Ravnatelj Iztok Leskovar pa je ob tej priložnosti v znak zahvale za predano delo svoji pomočnici Tatjani Goršek podelil ključ, ki ga tradicionalno podeljujejo vsako leto ob rezu trte. V mestni občini Celje bodo tradicionalno spomladansko čistilno akcijo pripravili v petek 12. in soboto 13. aprila. Prvi dan bodo okolico svojih ustanov čistili otroci iz vrtcev ter učenci in dijaki osnovnih in srednjih šol. Ta dan bo čistilna akcija namenjena tudi prostovoljcem iz celjskih javnih zavodov in javnih podjetij. Drugi dan bodo akcijo izvedli v mestnih četrtih in krajevnih skupnostih, ki bodo poskrbele za sprejem prostovoljcev ter koordinacijo odlaganja zbranih odpadkov, prevzema vreč in rokavic. Vreče z branimi odpadki bodo odložili ob ekoloških otokih ali na drugih dogovorjenih mestih, kjer jih bodo prevzeli delavci podjetja Simbio in jih odpeljali v center za ravnanje z odpadki. V lanski čistilni akciji so v mestni občini Celje skupaj zbrali 4940 kg odpadkov. Nogometaši Celja so v 26. krogu nogometnega državnega prvenstva s 3-1 slavili na gostovanje v Kopru. Vse tri zadetke za Celjane je dosegel Aljoša Matko. Varovanci trenerja Damirja Krznerja imajo na prvenstveni lestvici 10 točk pred ljubljansko Olimpijo, ki je odigrala tekmo manj kot Celjani. Vodilni Celjani so na Bonifiki nastopili brez kaznovanega Pruceva, a jim je kljub temu uspelo prekiniti niz treh tekem brez zmage. Aljoša Matko je svoj prvi gol dosegel v finišu prvega polčasa, ko je Edmilson z glavo žogo poslal za hrbet koprske obrambe, kamor je stekel Matko in z desne strani matiral Jana Koprivca. V drugi minuti nadaljevanja je bil Matko, po prekršku nad Žanom Karničnikom, zanesljivi izvajalec najstrožje kazni. Srečanje je bilo dokončno odločeno v 67. minuti, ko je Matko dosegel še svoj tretji zadetek na tekmi. Časni gol za Koprčane je v finišu tekme dosegel Luka Višner Tičič. Čestitke momčadi, zaista od prve minute pod kontrolom utakmice. Čestitke fantom, ki so od prve minute naprej kontrolirali tekmo. Stali smo dovolj visoko, igrali agresivno in tekmecu oduzeli veliko žog. Tudi ko smo napade organizirali od našega gola, je vse skupaj izgledalo zelo dobro. Počeli gradili od našega gola, isto tako je dobro izgledalo. To je zelo pomembna zmaga, seveda zaradi treh točk in pa predvsem mislim, da smo nekako si vrnili to samo zavest, da se zavedamo svojih kvalitet, da ne dvomimo toliko v sebe po nekih te seriji, mogoče malo slabših rezultatov in ja, izjemno pomembna zmaga. Ja, mislim, to je naš cilj vsako tekmo, da nekako prisilimo nasprotnika, da igramo na njihovi polovici, da se ne povlačimo nekako na svojo polovico, tudi v obrambi. To smo imeli mogoče malo problem zadnjih par tekem, ker tudi po danem zadetku smo nekako kar avtomatsko se povlekli na svojo polovico in branili to vodstvo. Danes pa mislim, da smo celotno tekmo, tudi po prvem golu, po drugem, nekako držali to kontrolo nad tekmo in na koncu uspešno zadržali prednost, sicer
mogoče malo nesrečen ta njihov gol, ampak nimaš kaj, to je to. Aljoša Matko se je s 3 goli in skupno 12 goli v sezoni prebil na prvo mesto na lestvici strelcev. Počasi se je vrnil v formo, v kateri je bil že pred poškodbo. To nas izjemno veseli, je pa res, da tega brez pomoči soigralcev ne bi mogel doseči. On je bil danes junak tekme, toda tudi vsi ostali so prispevali pomemben delež. Celjani so v Kopru prekinili niz 3 zaporednih tekem brez zmage. Mi smo igrali praktički po meni jedino što nije funkcioniralo i što možemo reći da je kik sudom žale. Umetno se je ustvarila brezpotrebna nervoza. Skušali smo moštvo izolirati od tega. V današnjo tekmo smo šli neobremenjeni, brez kakršnega koli pritiska. Ko je temu tako, je moštvu lažje igrati. Isto tako, znači nismo ušli sa tim nekakvim bremenom na leđima, nego rasterečeni i to se onda i lakše vidi. Kad je čovjek rasterečen, kad je momčad rasterečena, onda i lakše funkcionira na terenu. Danas to bilo jako dobro. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, zjutraj in dopoldne bo občasno rahlo deževalo v večjem delu Slovenije, popoldne se bo od zahoda jasnilo. Nastala bo še kakšna ploha. Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 9, najviše dnevne od 12 do 15, na Primorskem do 17 stopinj. Nedeljo bo sprva precej jasno, po nižinah bo jutro megleno, čez dan se bo zmerno pooblačilo. Ponedeljek bo zmerno do pretežno oblačno, popoldne bodo nastale posamezne plohe. V noči na torek bodo padavine zajele vso Slovenijo, nekoliko se bo ohladilo. To je bil pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem. Spremljali ste oddajo Dogodki dneva. Hvala lepa za pozornost, bodite z nami znova v ponedeljek. Lep pozdrav.